Perfetto.
na igrišču 4-1 spremljamo dvoboj med ekipama FC Tatran in Domžale. Na igrišču 2 se borita Koper in Interblok, na 3 pa Maribor Tabor in Dobrovce Miklavž. Ob 12.50 minut pa sledijo na 1 Bravo in Šampion, na 2 Triglav Kranj in Medvode ter na 3 Mura in Tim Trebnje. Na kosilu so trenutno ekipe prvi gol Brinje, Radomlje in Olimpija, ob 12.50 pa vabimo še Dekane in Ločane. Verjetno ste že opazili stojnico z urami. Gospod me je pravkar obvestil, da imate čas, da naročite uro. Te ure so zelo lepe, imate zadaj je slika vaše ekipe. Te ure lahko naročite danes samo do 2, ker se bodo potem odpravili naprej. Če ima kdo kakšno vprašanje, se lahko zglasi pri stojnici, bodo veseli, če vam jih pokaže, če si jih ogledate, če vas še kaj zanima. Tako da ja, do 2 imate čas, da naročite svojo uro. Thank you.
Adam. Še slabi dve minuti do konca srečanj, zato naj se počasi kar pripravi naslednje ekipe. Ob 12.50 minut igrajo na igrišču številka 1 Bravo in Šampion, na igrišču številka 2 Triglav Kranj in Vode, na igrišču številka 3 Mura in Trebnje. Simona, vam ta plaza dajo? Ne, kako fajn. Lekam je Simona naredila. Veš, ti še vidiš, ne? Lega me. Skoli sta bila tam zdrav, no? Skoli, kaj smo, ti moj? Ja, pa veš. Tako, sem taki pijančno. Ja, hvala ti, ko je bivši pijan. Sje si mi povedal, zelo, da pa je smelo. Veš, kaj je rekel? Da so taki pijanci, se pa ne mori drži. Ja! Ja, je nekaj. Kako pijanče? Jutska, da sem dovolj, sem se vas čudil, da ste jutska. Zdaj, mene ni bilo pol ure, ko sem šel v kočo. Zdaj, pa en fajn sedeš se igro. Jo, grem. Petka! Petja malo niš, da boš videl.